Drava in Dob. Dva kluba, ki se bosta v zadnjem krogu jesenskega dela udarila za drugo mesto, ki na koncu sezone prinaša kvalifikacije za uvrstitev v prvo ligo. Jesenski del v drugi ligi je že pri koncu in to so vedno najtežje tekme, saj so nogometaši z glavami včasih že na oddihu. Zadnjo kolo, za nas pomembna tekma, želimo si tekmo poskušati na domačem terenu zmagati. Naredili bomo vse, da se pripravimo dobro, kljub temu, da ta zadnji teden da za igrače izredno so že izčrpani. Pozna se tisto, da smo odigrali dve tisti težki tekmi, več kot ostali. Tudi ekipa ni najmlajša, tako da opak upam, da vseeno bomo zbrali toliko moči, pokazali se še enkrat v pravi luči in na koncu poskušali še enkrat pravim zmagati. Če so imeli Ptujčani svoje težave nekje na sredini jesenskega dela, so Dobljani prav ob koncu prvega dela sezone zaradi slabših rezultatov posegli po trenerski spremembi. Na klop se je vrnil Damjan Romih, česar so se igralci zelo razveselili. Ja, super, jaz mislim, da je Damjan v teh dveh tednih dvignil ekipo, ne. To, kar smo rabili, v bistvu motivacijsko in tudi taktično je postavil določene zadeve nazaj. Poznano že odprej, tako da ni bilo težko. Bo pa zdaj med zimo več časa, ne, da se v miru pripravimo pa dokončamo zadevo. Podpis trenerja, ki je v sezoni 2013-2014 z Dobom osvojil naslov drugoligaškega prvaka, se je na zadnjih dveh tekmah že močno poznal. Ne na zadnje ekipa obakrat tudi zmagala. A pred Roletarji je zahtevno gostovanje. Definitivno ekipa ima podoben karakter oziroma podobno moč igralcev, kot imamo mi, z ogromno izkušnjami in z igralcimi, ki so dali od mednarodnega prizorišča, reprezentančnega nogometa ter klubskega nogometa v prvi ligi, spravi, da gre za vsega spoštovanja vredno ekipo. Čeprav so Ptujčani v prejšnjem krogu zmagali šele prvič po štirih tekmah, se novi trener Doba še kako dobro zaveda kvalitete moštva z najstarejšega slovenskega mesta. Ja, definitivno bomo morali nekaj v tej smeri narediti, da Čehe poskušamo odrezati, po drugi strani moramo tudi mi popraviti našo pas igro, kajti tudi naša ekipa se zna zoprstaviti z dobrim igrami, popraviti moramo realizacijo. Mislim, da v zadnjih dveh tekmah smo imeli kar nekaj lepe priložnosti, ki jih nismo uspeli poentirati, vendar najbolj pomembno pa je, da ekipa se odzove pravilno, da je ekipa homogena skupaj in da igramo dejansko na rezultat. Spoštovanje in zavedanje moči nasprotnika je prisotno pri obeh ekipah. Tako tudi Ptujčani vedo, da jih v soboto čaka sila zahteven tekmec. Po menjavi trenera so postali čisto druga ekipa, kar so pokazali tudi ta dva zadnja rezultata. Tudi po informacijah, ki imamo, niso samo rezultati tisti, ampak je tudi igra tista ta prava. Tako da, kako se zoprestaviti? Zoprestaviti se tako vsako tekmo posebej. Dobro se pripraviti na nasprotnika, poskušati ugotoviti, katere so njihove šibke točke, če nam bo to uspelo, pa če bomo znali to realizirati, potem sem optimist. Čeprav gre za derbi, pa ne glede na nasprotnika štejejo le točke. Dob je že vsa leta v tej drugi ligi, v samem vrhu lige in tudi sedaj to leto se bo isto verjetno zgodilo. Tako da mi smo zdaj dokazali, da se tudi uvrščamo v sam vrh lestvice in moramo potrditi v soboto, saj igramo domače tekmo in vse, kaj manj kot tri pike, je pač ni uspeh. Lepšega zaključka jesenskega dela prvenstva si tako ne bi mogli zaželeti. Ali, kot je dejal povratnik na drugoligaško prizorišče. In mislim, da bo to ena dobra tekma, če ne mogoče celo spektakel za zadnji krog jesenskega dela.